Pozdravljeni v današnji četrtkovi pogovorni oddaji na naše aktualne teme z priznanimi gosti, strokovnjaki na tem področju, ki jih obravnavamo. Ne v začetku vas opozorim, da najin pogovor lahko seveda tisti, ki ga spremljate, lahko tudi pošljete nama, postavite vmese vprašanja, nekaj jih že vidimo, da so že pred nami, na katere bomo potem ali med samim pogovor ali pa na koncu odgovorili. Ja, na normalizacijah, rešitvah in pa razvoju temelji program LMŠ-ja v naslednjem obdobju v seveda izhodu te krize, v kateri smo se znašli v dobrem in slabem. Zato danes tudi pogovor z prodekanom v prejšnjem mandatu, tudi dekanom biotehnične fakultete v Ljubljani, predvsem pa strokovnjakom in poznavalcem lesa v možnosti razvoja lesno-predelovalne industrije doma in v svetu, dr. Mihom Humarjem, ki se je danes že drugič odzval v slabem letu na moje oziroma naše povabilo, da z nami deli svoje bogate izkušnje in raziskovalne dosežke. Torej, kje so prednosti v razvoju lesno-predelovalne dejavnosti, ki temeljijo seveda na domačem naravnem bogatstvu raznovrstnih gozdov, skoraj 60% Slovenije je poraščenih z gozdovi. Lepo pozdravljeni, dr. Miha Humar. Dobar večer. Ja, v uvodu si bom vzel še nekaj časa za to, da nekako tudi odprem še širše to dilemo, potem pa v drugem delu vsekakor čim več časa našemu gostu. Zakaj sem danes vaš sogovornik? Kot poslanec LMŠ-ja sem seveda poleg ostalih odborov tudi delam na gospodarstvo, kamor spada seveda lesno-predelovalna dejavnost in pa seveda v odboru za kmetijstvo, kamor pa spada tudi področje gozdov. Predvsem pa zato, ker sem seveda 20 let deloval v znanem gozdno-lesnem podjetju na Koroškem, po mojem takrat šolskem primeru dobre gozdno-lesne verige. Od gospodarjenja z gozdovi, tako državnimi kot zasebnimi, lastnim transportom, gradnji cest, primarna proizvodna, celotno žagarstvo, tudi turizem je bilo v našem, turizem je bil v razvoju našega področja in pa seveda proizvodni stavbnega pohištva, tudi sedežnega pohištva in pa seveda ivernih plošč. Celo svojo interno banko smo imeli. In res je, po uspešni sanaciji v 90-ih letih prejšnjega tisočletja tovarne ivernih plošč v Tiškem vrhu, ko je potem država kot lastnik celotne lesne prodala vse to kupcu z avtomobilsko industrijo, sem nekako globoko zavzdihnil in se leta 2020 potem preprosto omaknil. Dovolite mi, da uvodoma še predstavim današnjo problematiko pogovora, ki ste jo z nami delili, seveda spoštovani dr. Miha Humar, že na izredni seji odbora za kmetijstvo, ki je bila 3. maja lansko leto. In takratno sejo smo sklicali seveda zaradi neučinkovitega 7-letnega akcijskega načrta Les je lep, ki se je seveda iztekal v leto 2020 in v večini ni dosegel tisto dobro postavljenih ciljev. Nekako zeleno luč mi je zasvetila, ko je ob obisku 3 ministrov na Koroškem v leto 2020 takratna ministrica za kmetijstvo in prehrano na Aleksandra Pivec na moje vprašanje na seji Sveta Koroške izjavila, da se lesni centri ne bodo vzpostavili, ker ne prenašajo donosov. Torej, po 7 letih nič. Kljub temu, da hlodovino in ostali tehnični les še vedno izvažamo v Avstrijo, Italijo, arabske države, celo na Kitajsko. Izdelke iz lesa potem z dodano vrednostjo kupujemo nazaj iz Avstrije, celo Norveške, za stavbno gradno pohištvo, tudi papir, karton za to predelavo. Veliko lesnih ostankov pa seveda pustimo v gozdu. Že na seji smo skupaj z vami in številimi gosti, strokovnjaki na tem področju prišli do pomembnih zaključkov, da že 10 let izgubljamo od zanemarjenja in pa potencialnih možnosti večjega izkoriščenja lesa, ki ga imamo seveda v izobilju. To je naše bogatstvo, tako kot je za Skandinavce mogoče nafta in poleg nafte seveda tudi les, predvsem Finska živi v izobilju in ima tudi največ lesa v svojem prostoru.
in ga tudi s pridom izkorišča. Sedaj pa res, spoštovani dr. Humar, vprašanje za vas in potem prepuščam seveda večino časa vam, da nam predstavite svoje videnje. In kot nekako prvo vprašanje, kako vi ocenjujete vzroke za propad lesnopredelovalne industrije po osamosvojitvi Slovenije? Morda vzroke v 90-ih letih in pa potem v drugem delu v tisti krizi po letu 2008, to so seveda različni vzroki. Vemo, da je celotna gozdno-lesna veriga pred osamosvojitvijo bila vodilna na področju Jugoslavije in tudi na posameznih segmentih izvoznik, celo čez lužo. Zaposlovala pa je preko 40 tisoč delavcev. Nekje leta 2012 pa smo padli seveda pod to tisto najnižjo mejo pod 10 tisoč zaposlenih na tem področju. Danes se seveda stanje že izboljšuje, kar ste tudi vi že na tisti seji dali jasno vedeti, in že prihajamo nekje na 15 tisoč zaposlenih in tudi ta podjetja so bolj zdrava, bolj trdna na tem področju, kar je tudi vaša zasluga, kot ki delate na razvoju na biotehnični fakulteti in ste tudi nekako vez med njimi. Mogoče na to vprašanje za uvod. Hvala lepa za vprašanje. Lepo pozdravljeni vsi, tudi na drugi strani zaslonov. Razlogov za propad ali pa za padec lesne, jaz pravim, verjetno lesna industrija ni propadla, ampak je pač samo, nikoli ni čisto propadla, ampak je samo res počno upadla, je verjetno več. Ko je razpadla Jugoslavija, Sloveniji razpadli tudi trgi, tako bivše Jugoslavije, kot tudi bivše vzhodne Evrope. In kar naenkrat je industrija, ki je temeljila na množični proizvodnji, ostala brez trgov. V kratkem času se ni bila sposobna prilagoditi in v tistem času so številna podjetja propadla. Treba se zavedati, da v tem času je zelo, zelo narasla tudi konkurenca z vzhodne Evrope, torej iz bivših sovjetskih republik, iz Kitajske. In v tem času je propadlo precej množične proizvodnje tudi druge po Evropi. Naprimer, stolarska industrija v Furlaniji, Julijski krajini, kjer so nekoč rekla, da je trikotnik proizvodne stolov, je proizvodna stolov padla z 18 milijonov na leto na milijon. Torej, upad množične proizvodne se je zgodil v marsikje Evropi. Razlika je bila potem samo v tem, da ostali proizvajalci so se marsikje pobrali, v Sloveniji se pa nismo tako hitro pobrali, pa je trajala ta propadanje dlje časa. Vzroki potem za propad so še verjetno, da gospodarski zbornici opozarjajo, da je bilo to obdobje zelo neprijazno izvoznikom zaradi depreciacije tolarja, takratnega. Podjetja so naredila napako, ker so ukinila tako kratkovidno razvojne oddelke in vse to je pripeljalo do propada, prvega propada podjetij v tistem času ali popadanja. Drug udarec je potem temu povzročila finančna kriza, menedžerski odkupi, ki jih pa menedžeri niso bili sposobni potem sfinancirati ali pa financirati. To je pa drug propad. V določenem obdobju so bila potem zemljišča, na katerih so stala podjetja vredna več kot samo podjetje in so ljudje unovčili kratkoročne dobičke. To so bili recimo kratko, ne bilo pomembni vzroki za padec, verjetno je pa še kakšen drugi, zagotovo. Torej, eden od vzrokov je verjetno tudi to, da recimo, ko je lesna industrija nastala, je bila strateško pozicionirana, gozdna gospodarstva in lesna industrija je bila povezana, lesna industrija je predelovala tisto, kar je prišlo iz gozda in je bila neka vzpostavljena, verige so bile vzpostavljene, kakršne koli so bile. Potem s privatizacijo, oziroma z podelitvijo koncesij, ko so se pojavili koncesionari za predelavo, ki so začeli gospodarati z gozdom, so bili pa lokalni optimumi za izkoristek gozda zelo, zelo, zelo oski in usmerili koncesionarje, ne pa v dobiček kot celotne družbe. Tako, verjetno tudi pri razpadu tega jugoslovanskega trga, na katerega smo bili preveč vezani, naša tehnologija niti ni bila konkurenčna tej evropski, da bi mi potem z izvozom nadomestili tja, ne, in potem smo tam dosegali prenizke cene, ne, in seveda za samo izgubo, ne, in to poznamo potem, kako je to končalo. Ja, v bistvu, naša industrija je bila množična industrija. V tistem času so v Sloveniji prodajali 3 kuhinje, 2 otroški sobi, kamorkoli si prišel, je bilo isto pohištvo. To tega ljudje v 90-ih letih in 2000 potem niso bili več upravljeni. Tako je sprejemati.
Ja, tale del smo rekli, da bomo bolj na kratko in ker je tudi naš program, bom rekel, usmerjen k razvoju, vi pa predvsem ste razvojnik, ne, bomo v nadaljevanju potem posvetili več časa seveda v tem delu. Ne. Pa mogoče, da gremo k nekako drugemu vprašanju. Po vašem, kakšne so potem te uspešne prakse teh skandinavskih držav, ne, po katerih se zgledujemo in tudi takrat na seji smo imeli celo analizo, kako dela Avstrija, kako je ona uspešna, ne, ki dosega, bom rekel, preko dober procent BDP-ja, ne, na področju lesnopredelovalne industrije, mi pa manj kot 1%, ne, pa smo bogatejši z gozdom. A ne, mimo grede pa, če smem reči tudi, mogoče pozabljamo na to Poljsko. Ne. Poljska je kot prvi izvoznik pohištvene industrije v Evropi. In zanimivo, dobrih 10% BDP-ja dosega z ravno za lesno predelovalno industrijo. Mogoče ta vidik, da še izpostavimo v nadaljevanju. Zdaj, ko se pogovarjam recimo s starejšimi direktori, recimo gospodom Korberem, ki je včasih vodil torej Združenje za lesno industrijo na gospodarski zbornici, mi pravi, da ga ne bi boli to, da v 90-ih letih je bila slovenska lesna industrija bistveno bolj razvita od avstrijske, kar naenkrat je pa Avstrija tako prehitela za nekaj krogov, recimo lahko rečemo temu, niti ne v ciljni ravnini. Jaz mislim, da Avstrija bi se lahko veliko naučila. Torej, naučil bi se lahko najprej, kako je država zaščitila svoje gospodarstvo. Že pred vstopom v Evropsko unijo je potegnila nekaj ukrepov investicij še v zadnjem hipu pred Evropsko unijo v same tehnologijo za predelavo lesa. To je recimo bil en pomemben državni mehanizem. Drugo se je treba zavedati v Avstriji, kljub samo tudi proizvajalci lesa in sami recimo gozdari zelo, zelo držijo skupaj. Skupaj so ustanovili en sklad, ki se mu reče Proholz, kamor vsi lastniki gozdov in predelovalci lesa vplačujejo določene dele znesek sredstev. In to potem vlagajo v promocijo, v razvoj, v raziskave, v recimo skupno dobro. Seveda nekaj dajo posamezniki, nekaj dajo države in so v bistvu vse to plemeniti. In to je zelo pomemben mehanizem recimo same promocije lesa. Drugo je pa, ko smo bili v Gracu in so nam predstavili svoje delovanje, recimo kako so se oni zamislili, poslovanje same lesarske industrije, so postavili primer pozitivne prakse. So rekli tako, stranke recimo levega političnega spektra in desnega političnega spektra si nobena ne upa privoščil, da ne bi podpirali lesa, ker vsi vejo, da to predstavlja, da pomaga pri ohranjanju podeželja, ohranja turističen videz Avstrije, gre v spregi s turizmom. Torej v bistvu gre za dve panogi, ki si med sabo ne konkurirata, tako v smislu ne za kadre, ne za prostor. In, ampak povezujeta tako, in sinergijo iščeta. Tako. Ne? Ja? Avstrija je potem spalala tudi nekaj takih odmevnih projektov. Nadgradili so najbolj zanimiv lesen most, najbolj zanimiva lesena javna stavba. In so iz tega ustvarili tudi nove atrakcije. Naprimer, piramiden kogel nad Vrbskim jezerom je eno takih atrakcij, ki je nastala z nič. Torej, njenem hribu so postavili razgledni zanimiv, zelo lesen stolp in danes tja hodijo recimo nekaj 100.000 obiskov. Za uporabo atraktivne arhitekture, atraktivnega mesa, lesa in samo z domačim znanjem. Tako, in neko spoštovanje do svoje lastne sorovine. Zanimivo je, ne, na takrat na tisti seji, skoraj se ne upam na glas povedati, ne, strani gospodarstva je bilo rečeno, ja, sej lesna predelovalna industrija nima prave perspektive, ker dosega podpoprečno dodano vrednost. Ne. Ampak potem, ko rečeš, zakaj pa potem v Avstriji pa to spodbujajo, pa je tam delovna sila dražja, ne, in potem pride še do večjega problema. Ne. Ampak, tako kot smo rekla, leto 1989 je Avstrija že zaščitila svoj domačo sorovino gozdove in potem za subvencijami je verjetno pomagala na večjih mestih, da je potem Avstrija danes tam, kjer je. Ne. Če se v Nemčiji splača izdelovati kuhinje, jaz težko verjamem, da se v Sloveniji ne bi splačalo. Je pa treba se zavedati, da je pa treba po mojem mnenju vlagati tako v tehnologijo, treba je vlagati tako v dizajn in tržne poti. Torej, tako. Celoten spektr poprodajnih aktivnosti moramo pokriti, če želimo recimo prijeti na sodobna tržišča, kar se tega tiče. Tako. Posebno druga zgodba po Skandinaviji, recimo, kar smo se pogovarjali, torej Finska, naprimer se podloča tudi, če vlaga, da začnejo vlagati v tehnologije za inovativno rabo lesa,
Odločili so se, da bodo svoje potrebe po etanolu, ki ga dodajo v bencinu za gorivo, pokrili sami, iz lesa. Tovarno so postavili tako, da ne predstavlja konkurence drugim rabam lesa, torej tam, kjer ni ostalih porabnikov, da bi konkurirali za material. Podjetje ST je kupilo distribucijski podjetje Shell ali pa najelo, kakorkoli zamo. S tem so odprli si tržne poti po celotni Skandinaviji, to je ne samo na Finskem, ampak tudi recimo na Norveškem pa Švedskem. In ves dobiček, ki ga ustvarijo s prodajo bencina, vlagajo v proizvodno etanola in dole so to najbolj sodobni obrati, kjer visoko automatizirani, z visoko dodano vrednostjo in v bistvu z minimalnim okoljskim vtisom. To so že te razvojni posegi, ne, o katerih bomo še rekla, ne, mogoče samo o tej primarni proizvodnji, ne, ker je tudi, bom rekel, danes najbližje nam. Ne. To poznamo, Avstrijci imajo žage, ne, od 500 tisoč do milijon in nad milijon kubikov letno, lahko režejo zelo avtomatizirano. Naše žage pa so zelo male. Praktično danes še nimamo žage, ki bi presegala 200 tisoč kubikov letno. In ko sem govoril tudi z temi trgovci, ne, našimi slovenskimi, ko pravijo, se mi bi več lesa, pri nas tudi žaga ne odkupovali, ampak niso konkurenčni, previsoke cene so. V Avstriji dobimo cenejši rezan les. Kje je to poanta? Vsej zgodbi gre verjetno tudi gre za to za tako imenovano ekonomijo obsega. Enostavno, večji obrati lahko boljše izkoristijo les, lahko dosegajo večje, tako vrednostne, pa kot pa tudi snovne izkoristke. Mi so včasih v šali rečemo, da Avstrijci iz hloda ne dobijo samo 100%, ampak dobijo 120%. Enostavno prodajo les, vse ostanke, ki pri tem stanejo, žagovino presejejo, večje frakcije prodajo za izdelavo ivernih plošč, manjše prodajo za izdelavo, za druge namene in enostavno prodajo vse, kar se od lesa da prodati. In pri tem ostane tudi dovolj lesa za energetsko rabo in ne prihaja do konfliktov med energetsko rabo in materialno rabo. Ne? Je pa treba se zavedati, recimo žaga, ki predela v Ofner, ki je nam recimo najbližja, predela 700 tisoč kubičnih metrov lesa na leto. V Sloveniji je pa poprečno vreko žagarskega obrata, tam recimo 15 tisoč kubičnih metrov. In s to stopnjo avtomatizacijo ne moramo konkurirati. V bistvu, in ljudje delajo za majhen denar. Jaz se pri tem vedno vprašam, ali bi bila to služba, ki bi se jo želel svojemu sinu. To je moje vprašanje pri takšnih žagah. Jaz cenim delo, spoštujem vse ljudi, ki tukaj delajo. Ampak strošek dela bo naraščal in te žagarske obrate bodo po vsej verjetnosti vedno teže konkurenčni. In to je tista poanta, da ta kapacitete, ki jih avstrijske žage imajo, ne, kupuje potem tudi hlodovino v Sloveniji, predvsem od zasebnikov. In potem doma v naši bogati goznatosti primankuje lesne surovine. Vse temu praktično ne moreš verjeti, ampak je to res. Ne? Verjetno so potrebne tudi kakšna majhna žaga, to je treba povedati. Ker vedno bo potreba po butični proizvodni, po nišnih proizvodih, ki jih veliče ne more zagotavljati. Torej, nihče ne pravi, da ni rabo. Ampak trenutno, če pogledamo konsolidacijo, ki se je zgodila po vseh primerljivih alpskih državah, torej govorimo Severna Italija, Švica in pa Avstrija, povsod je število obratov upadlo. In kapaciteta narasla. Tako, vemo pa, da doma imamo še dosti večje kapacitete, prerast je višji, kot pa je sečnja. Ne? To se pravi, tu so še rezerve, da bi lahko tudi večje količine, če dobimo takšne obrate, potem imamo možnost, da, ne, da so tudi zasedeni in da smo potem konkurenčni tem žagam. Dobro, mogoče zdaj, da gremo bolj k našemu razvoju naprej. Kako spodbuditi, ne, kar ste že tudi omenil, ne, ker premalo izkoristimo, ne, vesta lesa, ne, od panja do, bom rekel, končnega izdelka, ne, kako spodbuditi rabo manj vrednega lesa v Sloveniji? Kje so tiste poti oziroma tista področja, ker jih mi premalo izkoristimo? Dejstvo je, da v gozdu narastijo samo javori, rebraši in resonančna spekovina, ampak da nastane vedno tudi del lesa, ki mu rečemo slabše kakovosti, kar pa ne pomeni, da mu ni mogoče dodati dodane vrednosti. V Sloveniji imamo enega proizvajalca, ki recimo že dolgo tradicijo rabe lesa v te namene, to je Lesonit iz Ilirske Bistrice, ki predela recimo okvirno 200 tisoč kubičnih metrov lesa v ploščne kompozite, ki se potem uporabljajo po hišstveni industriji in takšnih obratov nimamo potencial še za 5 takšnih obratov. To je eden vidik. Drugi vidik je v zadnjem obdobju razvitih vse kup novih materialov na osnovi lesa, ki lahko recimo leto dodajamo dodano vrednost, od naprimer
izdelave izolacijskih plošč za izolativne namene. Potem so pa tukaj še recimo taki manjši nišni proizvodi, kot je na primer izdelava prehranskih dopolnil iz lesa ljube jelke, na primer tukaj imamo v Sloveniji izgled Ars Farme, iz lesa danes razvijamo nove kompozitne materiale, kot so na primer nanoceluloza in tako naprej. Tudi potencijalov je velik. V enem obdobju se je pa treba odločiti, se pa treba odločiti, v katero smer iti in smiselno usmerjati, ker pričakovati je, da bo tega lesa v slovenskih gozdovih vedno več, ker katastrofalni dogodki, število katastrofalnih dogodkov, ja, kot so bili lubadari, žled, vetrolomi, se bo povečevalo. In v tem trenutku bo takrat bo treba tudi za ta les, ker recimo poškodovan, treba najti nek primerno rabo z visoko dodano vrednostjo, ki ga bo mogoče njegovo predelavo. Tako, moramo gledati, kaj se dogaja, ne, in potem se pravi čas pripravljati, ne, da ne nas ostali prehitijo. Mogoče, gledajte, eno vprašanje, ko smo ravno na tem področju, da mogoče vključimo v to, ne, da se potem ne vračamo. Vojka sprašuje, v Avstriji zasebniki in lastniki gozdnih površin kupujejo na primer lese za palete, poceni v Sloveniji svojo lesno maso pa ohranijo za druge čase. Ali to drži ali kaj vi menite? Ja, to je še, bi lahko rekel, en pozitiven zgled, recimo smiselnega gospodarjenja. Ampak v Avstriji so pogosto lastniki gozdnih posesti in lastniki žagarskih obratov med sabo lastniško, kapitalsko, družinsko povezani. In iščejo izkoristke, ne iščejo samo na enem členu verige, ampak iščejo izkoristke čim bolj optimalne znotraj celotne lesne verige. In pametno, ko je les poceni, ga kupujejo, kjer je poceni, ko je pa drag, pa uporabljajo svoje vire. Ne gre, da ne bi nič uporabljali. Avstrija seka glede na površino hektarov bistveno več kot mi, ampak seka takrat doma, ko je les drag, ko je pa poceni, ga pa kupuje drugje. Naj vam postavim zdaj tu eno vprašanje, ki mi leži tudi na moje duši. Ko smo govorili tudi o propadu teh ivernih, tovarna ivernih plošča, ne, 4 so bile v Sloveniji v 70-ih letih, ne, danes praktično zadnja spi gori na Koroškem, ne, v turškem lastništvu in seveda vsi pričakujemo, kdaj bo ta zagon, ker smo govorili tudi veliko o tega odpadnega lesa, ne, ki danes tudi ostaja v gozdu ali pa celo gre v Avstrijo, ne, ker tam v bližini so tudi druge iverke. Kaj vi menite? Kakšna je možnost, da to spečo tovarno ivernih plošč gor uživimo, da ta turški lastnik zdaj to zažene, glede na, bom rekel, že verjetno zastarelo tehnologijo, oziroma, če tako malo izzivalno vas vprašam, ker delate na tem razvoju, ali je danes sploh še smiselno zaganjati takšno proizvodno ivernih plošč, ali imate vi kot razvojnik v vidu že kakšne druge materiale na področju lesa, ki bi pa mogoče mi bili lahko korak pred ostalim? Mi včasih se hecamo, da največji proizvajalec ivernih plošč v Sloveniji je trenutno biotehnička fakulteta, ki jih delamo v razvojne namene. Torej, žal, jih naredimo zelo, zelo malo, ampak v bistvu smo edini, kar se tega tiče, kar spok, kar na tem delamo. Žal, moje mnenje je, da bomo tovarno ivernih plošč v Sloveniji grad, mislim, v Tiškem vrhu težko pognali. Iz več razlogov. Najprej, ker tudi če avto stoji 10 let, ga je zelo težko zagnati in ga v bistvu, da ga zaženemo, je treba veliko to vložiti in vprašanje, če 10 let stoji, če bo še kdaj tako delal kot takrat, kot je delal prej, se je ostavil. Kadar, ki je delal v prejšnji, torej v tovarni ivernih plošč, se je upokojil, je najdel druge službe, to je tehnično znanje, ki je bilo tukaj prisotno, se je izgubilo. Nekako pravijo, da v 2 letih to znanje zgine. Torej, da če tovarno ugasnemo, po 2 letih ljudje, ki so recimo imeli določeno znanje, tako izkušnje, formalne, neformalne pogajanje tako tovarno, so se izgubile. In enostavno pravijo, da je zelo, zelo težko potrebno. Po več kot 2 letih pognati. Da bi dobili vse delavce iz Turčije, po mojem mnenju, ni smiselno, se ne zide, je neupravičeno. Drugo, ker je pa zadnji podatek, ki je pa po mojem mnenju zelo poveden, je pa, da je v Evropi vlada neke vrste duopol na tem področju. Torej, 2 sorodstveno povezana lastnika kontrolirata 90% trga z ivernimi ploščami. Konkurenca, ne? Tako. Vsak, ki bo vstopil na to tržišče nov, ga bodo posebej verjetno povozili. Obrati v Evropi so amortizirani,
lahko si privoščijo za kratek čas niže cene. In novemu proizvajalcu tukaj vstopati, recimo kljub vsemu majhnemu, tudi če bom proizvajal pol milijona kubičnih metrovinih plož, bo to malo z evropskega vidika, je to zelo, zelo težko. Tako da jaz mislim, da ta vlak je odpelal, da moramo razmišljati o novih proizvodih, torej ne o kompozitih, ki so jih proizvajali, ki so recimo razvojno stari 50 let, pa je z njimi narobe, ampak moramo razmišljati o kompozitih 21. stoletja. In to vi veste približno, katere so te poti, pa verjetno danes zaradi že neke poslovne tajnosti, ne boste vsega razkrivali, ampak verjetno imate. Ja, možnosti je več. Možnosti, ja. Zdaj, razmišljamo tako, da tehnologije, ki bi jih postavili v Sloveniji, morajo biti pregledane slovenskemu lesu. Torej, lesnim vrstam, ki jih imamo v Sloveniji danes, oziroma tisti, ki bo imel tudi les, gozdni sestavi, kakršno bo tudi v Sloveniji v prihodnje, je se nekoliko spremenila zaradi prihajajočih podnebnih sprememb. Ena od možnosti, kjer se kaže velik potencial rabe lesa, je naprimer izdelava izolacijskih plošč iz lesa. Torej, temu rečemo tako lahki plošči kompoziti. Torej, v bistvu plošče, ki so zelo podobne klasični izolaciji, kot je naprimer steklena volna, samo da so izdelane iz lesa oziroma na lesu stovanih materialov, rečemo. S temi ploščami bi lahko izboljšali izolativne lastnosti obstoječega gradbenega fonda, ki je v Sloveniji pretežno zastarel in večinoma slabo izoliran, s tem bi zmanjšali porabo energije za ogrevanje, zmanjšali bi strošek ogrevanja gospodinstva, spodbudili bi domača podjetja, da bi pridobila reference in iz tega bi verjetno zrastlo tudi kakšno novo podjetje, ki bi se finančno, kapitalsko, izkušnjsko, referenčno okrepilo, da bi lahko potem to tehnologijo potem prodali tudi na sosednje trge. In to je ena od možnosti zagotovo, ki je količinsko takšna, da bi lahko porabila 200, 300 tisoč, do pol milijona kubičnih metrov lesa, ki je po Sloveniji na voljo in včasih ostane v gozdu. Tako. Na tisti seji, majski smo imeli takrat tudi strokovnjake, arhitekte in s tem, ki se ukvarjajo z to lesno gradno. Imeli smo tudi gosta župana iz Meslinje, kjer so pred dvema oziroma tremi leti postavili športno dvorano, ki je praktično 70% v lesu. Ne? In zanimivo, ta župan je dal lepo vedeti, ne? Teh 70% lesa smo 95% ga uvozili iz Avstrije in z Norveške, ker se gre za to, te lepljence širokih dimenzij, ne? Tudi do 30 metrov in tega v Sloveniji ne moreš kupiti. Ali bi mogoče tudi ta lokacija bila primerna za takšne proizvode, ki pa seveda v Sloveniji se vse zdaj uvaža, ne? Z našim lesom, ki ga naprej hlodovino izvozimo, potem pa nazaj kupujemo z višjo dodano vrednostjo. Ne? Eden od materialov, ki je zagotovo dosegel največjo ki je v zadnjem obdobju gradbenih materialov dosegel največjo rast, ravno so razno ti novi lesni kompozitivnost, kot recimo temu rečemo pogovorno cel, te ali pa križno lepljene plošče, lepljeni nosilci in ti mogoče sodobno, atraktivno, okolju prijazno, varčno gradno in proizvodna bi bila v Sloveniji, zagotovo imamo takšne toliko podjetij, kar trenutno delajo na ta način, s takšnim načinim gradnjem uvažajo ta les, da bi bili, da bi tudi domača poraba lahko recimo tukaj, bi lahko porabili znaten delež tega lesa, ki bi ga doma, recimo, ta kompozitov, ki bi jih proizvedli, bi jih lahko doma uporabili in ne bi bilo potrebno in ne bi bil odvisni recimo od nevarnosti, da recimo izvoza, da bi nekdo zapiral zunanje trge. Že transportni stroški so prehranjeni in je verjetno tudi dodana vrednost z tovrstnimi proizvodi dosti višja, kot pa recimo tisto standardno pohištvo, ne, ker je velika konkurenca. Je pa v Sloveniji zdaj zanimivo, eno podjetje razvili tudi recimo tehnologijo, ki primere za manjše obrate, pa za manjše kapacitete, recimo še posebej za Slovenijo, govorimo o nišnih proizvodih, podjetje EcoArt je razvilo stroj, plod slovenskega znanja za proizvodno, recimo ploščnih kompozitov, izdelavo družinskih hiš, praktično brez kakšnih koli veziv, brez strahu po izločenju formaldehida, ki bo včasih prisoten, tako. Za ljudi, ki si želijo resnično ravno okolje. In tukaj velja recimo pozdraviti, da so se pa povezali z drugim priznanim proizvajalcem lesenih hiš z Lumarjem iz Maribora, in so skupaj ustanovili združeno podjetje, kjer bodo skupaj recimo
Tako. Proizvod, ki so ga razvili, tržali in prodali naprej. Gre za en primer, recimo res dobre prakse na povezovanju na tem področju, kar včasih pogosto pogrešamo. Ja, spremljali smo to iz medijev. Ne? Zdaj pa mogoče širše, ne, da ne bomo samo na domačem področju. Kakšne so pa zdaj te prakse v Evropski uniji na tem področju razvoja? Kam gre ta usmeritev rabe lesa, na katerih področjih? Trenutno največji trend rasti rabe lesa je ravno v lesni gradnji. Torej, danes gradimo v svetu nebotičnike lesene. V zadnjem obdobju so gradili recimo 60-70 nadstropji visoke lesene stavbe, ker si lahko pomislimo, mislimo, da v tem denotru recimo shranijo ogromne lesa. Ne? Zanimivo je, da so te, ker so te stavbe lažje, jih lahko gradimo tudi na terenu, ker sicer nebotičnikov ne bi mogli graditi. In lesene stavbe se pa še posebej dobro zaradi nizke majhne mase obnašajo na potresnih območjih, kamor sodi večina Slovenije. In če pogledamo izkušnje iz prvega in drugega bovškega potresa, stavbe, ja. Ki so bile lesene, ki so jih postavili po prvem bovškem potresu in so bile lesene, so z najmanjšimi težavami prestali drug potres, praktično brez kakršnih kol resnejših poškodb. Torej, ta način grade še posebej primer za ta območja, recimo alpskega prostora, ja, Italije, ja. Kjer je nevarnost potresov največja, pa ne bilo pazna. Slovenija je bila zdaj tudi seveda v Dubaju, ne, na te razstave Expo, ne, tudi vi ste bil tam, kakor sem slišal. Zdaj ta paviljon je seveda bil izdelan tu v Sloveniji, prepeljan v Dubaj in tam sestavljen. Ne. Bolj iz tega vedika, ker ste tudi bil tam na obisku, kaj pričakujete od tega ekspoja zdaj, od te razstave, kjer je Slovenija sodelovala v Dubaju? Ali se lahko nadejamo kakšnih bistvenih premikov? Preden sem se ogledal razstave Expo v Dubaju, sem bil nekoliko skeptičen do takšnih dogodkov. Ampak po ogledu tega je enostavno videti, da moraš biti na tej razstavi in države, ki kakorkoli resno mislijo o sebi, nastopajo s svojimi paviljoni, kjer prikazujejo znanje, tehnološke dosežke, na kar so ponosni. Slovenski paviljon tam je zelo pozitivno spadal. Je opazen, bil je na odlični lokaciji in je odlična promocija za recimo inovativno zanimivo rabo lesa. Z tega stališča je bilo postavitev tega paviljona dobra poteza. In podjetja, ki so se pač, ki so degustirali tehniko, ki je bila pač prisotna tam, so bila prepoznana in tudi izpostavljena. Je pa na neki način Dubaj sejem tudi za široke ljudske množice, ker ni nujno, da se samo, ki je zelo pomembna pozitivna podoba Slovenije, ampak ni pa nujno, da je to recimo dogodek, ki se bo sklepal največji posli. Ne? Je pa to zelo težko vrednotati, kaj je pa tista točka, ki bo pa v nekem trenutku enkrat prevladala, zato da bomo pa sklenili posel. Verjetno je tudi, ne, da so številni naši podjetniki s tem obiskom tudi, bom rekel, nekako dobili neko širino, kaj se v svetu dogaja, ne, ker so potekali številni pogovori, tudi naši so obiskovali potem druge paviljone in s tem potem tudi laže, kako doma se odločiš, v kateri smeri razvoja boš tem gradil naprej, sploh zdaj, ker pričakujemo zelo velika sredstva iz načrta za okrevanje in odpornost. Ne? Vemo, da dobrih 68 milijonov ne? Naj bi v 7 letih iz tega koristili tudi za lesno predelovalno dejavnost. Temu je pripomoglo tudi, bom rekel, tista naša seja ne? In pregovarjanje, da je treba več vlagati v razvoj in tudi verjetno vaša biotehnična fakulteta bo od tega imela več in boste tudi lahko več vlagali v razvoj. Ne? Ja, torej, v vsakem primeru mislimo, da je smiselno, da se ta sredstva, ki so bila recimo iz kohezijskih skladov, se vlagajo tudi v razvoj. Zdaj, pri razvoju pa stvar je pa, so počasih zadeve nekoliko kompleksne, torej ni nujno, da je ves razvoj, da se povrne v enem letu, dveh letih. Mi včasih prikazujemo recimo material, ki je trenutno eden pomembnejših, recimo rečemo te modificiran les, ki mu spremenimo lastnosti, izboljšamo ciljne lastnosti brez uporabe kakšnih koli kemikalij, naprimer samo segrevanjem, stiskanjem, na okolju recimo prijazen način materiali razvili. Jaz pravim, ni nujno vedno, da čakamo 80 let, ampak včasih mora preteči določen čas, da se pač materiali postavijo na trg. Drug vidik, ki ga je pa tudi treba izpostaviti, mi s temi materiali gradimo objekte, ki bodo trajali. Namen življenjske dobe nekega mosta je 100 let.
In če mi želimo ta material uporabiti v nekih zahtevnih konstrukcijah, zahtevnih aplikacijah, ga bomo prej ustrezno preizkusiti. In tudi to so časovno potratne zadeve, ki jih je treba recimo ustrezno razvojno podkrepiti. In mi si želimo, da bi se večjega vlaganja tako države in pa tudi recimo podjetij v same razvojne aktivnosti, ki potekajo na naši fakulteti, pa tudi v drugih organizacijah, ki se ukvarjajo z lesom. Torej, tukaj so tudi recimo Gozdarski inštitut, ZAK. Mi se počasih pravimo, da v kampusu pod Rožno dolino je okrog 200 ljudi, ki dela na področju lesa in gozda, seveda. In to je ogromno jedro, neko center znanja, ker se da dobiti informacije v praktično vsem, ker je na kakršenkoli način povezanega z lesom. Tudi kemična industrija verjetno zaradi zaščite lesa in vsega tega, ne, sodelujete z njimi in mogoče je tako zanimivo podjetje, s katerim imamo teste stike, je Sila Produkt. Mi se včasih hecamo, da je Sila Produkt bilo podjetje prvi spin-off, prej so bili sploh spin-offi ustanovljeni, odcepljeno podjetje. To je bilo podjetje, ki je nastalo pred 65 leti, ravno na pobudo takratnih profesorov na fakulteti, so spodbudili, seveda so bili takrat drugi režimi, da je to podjetje treba ustanoviti in so priskrbeli prvi znanstveni input, da so začeli proizvajati rešitve takrat za zaščito lesa, pa tudi drugih materialov. In danes je to eno uspešnejših podjetij, ki nastopa na celotnem tem trgu, recimo rangu recimo od 1000 km okolici Slovenije. Ja, mogoče zdaj ravno da nadaljujemo, ne, s katerimi ukrepi, po vašem mnenju, ne, tudi da bi vaš razvoj lahko šel hitreje naprej, ne, seveda v povezavi z gospodarstvom, z lesnopredelovalno industrijo, bi bilo smiselno spodbuditi, da bi to povpraševanje po lesu bilo višje ali da bi dvignili predvsem to dodano vrednost, ne, kar smo prej rekla, da so pa zapravo iz gospodarstva, iz gospodarske zbornice nekako bili skeptični, če je pa dodana vrednost, ne, nekje pod poprečjem. To se pravi, na kateri področju bi potem bil ta razvoj smiseln v povezavi z to lesno predelovalno industrijo, da bi potem lahko porabili več lesa, ne, in bili tudi, bom rekel, na drugi strani kot porabniki zadovoljni s tem? Mislim, da bi mogli biti ukrepi izvedeni na več nivojih. Prvi ukrep, ki se je v preteklosti izkazal, a pa še, se kaže še danes kot zelo pozitiven, so zelene, so podpora ekosklada, torej, na primer, podpora oknom, energetsko-varčnim oknom, ki so izdelani iz lesenega, iz lesa. To je bila spodbuda, ki je zelo, zelo pripomogla, recimo, k oknom, da so ljudje ugradivali okna, objekte višje kakovosti in spodbudili domačo porabo. In, recimo, takšna praksa bi se lahko pripeljala tudi na druge, recimo, izdelke, kjer je bilo to smiselno. Drug takšen ukrep so zagotovo zelene javne naročila. Ne. Torej, tukaj se že dolgo časa borimo na tem področju, da bi se zelene javne naročila uveljavila za vse javne objekte, ne samo za nekaj izbranih objektov. S tem bi tudi država pokazala, da misli resno pri zelenem preboju. Ne, da, tako da včasih spam, da govori nekaj dela drugo, ampak da pač je pač pripravljena, da cena pač ni edini kriterij pri odločitvi za neko zgradbo, za neko objekt, ki ga izvajam, ampak tudi recimo okoljski vtis. To je en. Druge, pa mislim, da bi bilo treba v podjetjih spodbuditi več razvoja in s ciljno usmerjenimi razpisi poskrbeti za zagon razvojnih oddelkov v samih podjetjih. Podjetja, ki imajo dobre razvojne oddelke, ki veliko vlagajo razvoj, so prepoznavna, uspešna in izdelujejo izdelke z odlično dodano vrednostjo. Mi kot je na takih podjetjih ponavadi izpostavljamo podjetje MSORA, ki deluje v Žireh, recimo rečemo temu izven, recimo, to ni okolje, ki je bilo na prvi pogled vsem na očeh. In v teh krajih je recimo to zadruga, nek način deluje kot zadruga, da se povezuje lokalna je, lastniki gozdov so solastniki, tudi solastniki tega ustvarjajo podjetja. Verigo, ne? Tako, ja, iznotraj ja. Tega dobro povezan zadeva. Podjetje ima izjemno močen razvojni oddelek, direktor je zelo naklonen temu povezovanju z nosilci znanja in s te podjetjem mi že recimo že 10 let dobro sodelujejo. Naši študenti najdejo dobre službe v teh podjetjih in v bistvu vsi smo krog, ne da je en krog zaprt, več krogov je zaprti, kadrovski, vrednostni, cenovni, vsi krogi so zaprti. In predlagamo
V preteklosti se je zelo dobro izkazal en mehanizem, ki se mu je rekel raziskovalni voucher. Podjetja so dobila dostop do neke vrste subvencioniranega denarja, ki so ga potem lahko vložila nosilcu znanja na univerzi in inštitutu, ker so potem skupaj delali nekem problemu, projektu in iskali nove rešitve. To so, govorimo o relativno majhnih sredstvih, da govorimo tukaj o podjetjih, da so dobila milijone, ki so jih to vložila. Recimo govorimo o nekaj 10 000 evrih, ki so jih lahko vložila v razvoj, rešitev nekega problema, ki je pač takrat prisoten. Tako, za temi sredstvi, ne, ki zdaj ne bi bilo več, ne, tudi z NOO-ja, ne, se nam mora biti pa podjetja tudi pripravljena na to. Ne. Tudi pričakujemo zdaj, da bo ekološki sklad verjetno imel več sredstev. Zdaj, koliko so ljudje, seveda o tem osveščeni, ne, ko sklad zdaj mi ne bolj poznamo ravno glede to se pravi energetske varčnosti, ne, menjave streh, izolacije, oken in tako. To se pravi, zdaj bi pa lahko tudi les vključili v to, seveda pa treba priti to do certifikatov, da se potem lahko vključi, verjetno ekosklad, neko nabor teh materialov, ki potem zadostujejo temu. Kako daleč ste z tem razvojem, da bi lahko te zadeve bile vključene? Tukaj nas v bistvu priganja Evropa, ne? In Evropa spodbuja, da za vse materiale, da dobimo tako imenovani Environmental Product Declaration, res ne, kako se temu reče v slovenščini, in da za vsak material točno dobimo podatek, kakšen oglični vtis, koliko je bilo energije porabljenega za proizvodno, in imamo cel nabor podatkov zadej, in da za vsak material vemo točno, recimo, kako obremenjuje okolje oziroma pripomore k varovanju okolja. In v bistvu to omogoča in z uporabo sodobnih načinov projektiranja, kot mi rečemo temu BIM projektiranje, lahko mi zgradimo stavbo ta prvo virtualno, v posebni programski opremi, ki nam omogoča, da potem in z izbiro potem materiala lahko optimiziramo ta prvo recimo nekaj digitalne svetu optimum in ta optimum lahko nega ni treba, da ga optimiramo na danes, ampak ga optimiramo recimo lahko skozi recimo 50-100 let in optimiziramo stavbo ne to, koliko bomo mi recimo sprostili, kako bomo obremenili okolje z samo gradnjo, ampak lahko optimiziramo lahko na to, koliko bo zgradbo obremljalo okolje skozi svoj postopek, skozi celotno življenjsko dobo delovanja. In mislim, da se bo treba tega nekako navaditi. Je pa zanimivo, da po mojem mnenju pravi taka dobra pot, kako do tega prijeti preko otroka. Pogosto otroci potem starši vplivajo in jih v bistvu prisilijo, da se obnašajo bolj varčno. Naprimer, samo ločevanje odpadkov so otroci bistveno pravilno bolj ozavečili kot pa starejši. Nas oni opozarjajo na to, in tudi ta študent je opozarjal na to, da naprimer nimamo kakšne stvari rešene. Velikokrat gre za rešitve, ki ne zahtevajo nobenega resnega denarja, samo dobro voljo. Ne? Ja, naše stare navade, ne? Otroci pa spremljajo preko medijev, tudi v izobraževalnem sistemu in to je dobro, ne? Vsekakor. Meni, naprimer, doma otroci pripričujejo, da ne smemo kupovati izdelkov s palmovim oljem in jih ne smemo kupovati, ker jih jejo. Torej, ne gre za zbirčnost v tem primeru, gre za kljub temu, da gre včasih za stvari, ki jih imajo radi, ampak se zavestno odločajo, da ne bodo jedli tak izdelkov, ker obremenijo okolje. Ja, moramo tudi znati presluhniti mladim, ne, svojim otrokom in tako naprej. Ja, tule vidim eno vprašanje, ne, ki mogoče lahko vmes tudi nanj odgovorima. Marija sprašuje, ali je v Sloveniji v načrtu gradnja manjših lokalnih sežigalnic za sekance, v katero bi lahko kmete in ostali občani oddali, prodali ta manj vreden les, ne, veje in gospodarsko neuporaben les, ali menite, da bi lahko bile za lokalne skupnosti rešitev morda subvencije za gradnjo sežigalnic oziroma kurilnic, ki bi potem proizvajale sanitarno toplo vodo in ali ogrevanje za lokalno skupnost? Seveda več vidikov je to noter, pa to je zelo tako zahtevno, kompleksno vprašanje. Ja, zdaj, Evropska unija je v zadnjem obdobju sprejela, torej, zakonodajni paket Fit for 55, torej pripravljen je na 55 in v okviru tega zakonodajnega paketa je del, je posebej posvečen lesu. In Evropska unija, torej mi smo tudi, jaz tukaj mislim, ne govorim kot nekem dodanem, torej meni se zdi na to prav, se je odločila, da je določila hierarhijo ravnanja rabe lesa. In spodbuja se, da najprej les uporabljamo, mi temu rečemo, materialne namene, da ga najprej uporabljamo za izdelke. Torej tudi iz tem tako imenovanega manj vrednega lesa se da izdelati sodobne materiale in les z dodano vrednostjo. Torej
Noben umitve ni, da ne bi z tega recimo vej izdelali kompozitov. Ne vseh vrste kompozitov, tudi ta les se da v to predelati. In jaz mislim, da je prav, da stremimo najprej k materialni rabi lesa. Jaz se pa po drugi strani zavedam, da je 420 tisoč Slovencov lastnikov gozdov. In če sem jaz lastnik gozda in sem lastnik objekta, razumem, da se ljudje odločajo, da svoj les iz svojega gozda uporabijo tudi v energetske namene. Mislim pa, da z spodbujanjem potem sodobnih kotlov lahko poplivamo na to, da bomo tega lesa manj uporabili in tako manj obremenjevali okolje z recimo temi PM10 delci. Žal je pa, kot kaže v Sloveniji, tudi celi Evropski uniji, evropske subvencije za gradnjo energetskih naprav ne bodo več upravičene. Torej, mislim, ta vlak izgradnje energetskih objektov za rabo lesa je v Evropski uniji odpelo. Se pravi, mislim, ja? da to ne, da ne bi hotel, ampak da to enostavno ne bo več dovoljeno. Se pravi, da moramo daj tudi opozoriti našo vlado, ne? Lahko tudi kot poslansko vprašanje, ali tem novim smernicam sledi, ne? Kajti tisti, ki bodo vlagali zdaj v to področje, to se pravi kurjavo, ne? Leza kurjavo, v tem smislu lahko zgrešijo investicijo, ne? In to bi ne bilo pošteno. Tako. Se pravi, to je pravi čas treba. Lahko se nam ponovi zgodba z bioplinarnami. Ja, torej, tako je. Torej, ki propadi, ne? Tako, ja. Torej, da se v bistvu, ker jaz mislim, nobena rešitev, ki so bili samo na državnih subvencijah, na dolgi rok ni vzdržna. Jaz se razumem, da je potreben nek zagon, pozitivna promocija, na dolgi rok pa ta način subvencij mogoče ni vzdržen. Tako, bomo to opozorili s poslanskim vprašanjem. Hvala za to opozorilo. Pa mogoče zdaj na tale eno ključno vprašanje, ki pa seveda tudi zdaj z tem načrtom za okrevanje odpornost, ne, ker se zelo govori o zeleni energiji, tudi glede, kar se tiče podnebnih sprememb. Ne? To je zelo pomembno področje. Kako je to na gozdno-lesna veriga, kako lahko to izboljša, to izkoriščenost, večjo porabo lesa v gradnji, to smo že rekli v izolaciji stranskih proizvodih in pa seveda s tem govorimo o tej večji porabi, če bi vse znali dobro izkoristiti, kot vi lepo rečete, 120% iz enega hloda lahko dobiš, ne? Kaj to pomeni na to razogličenje za varstvo okolja? Zdaj, les, vemo, da je pač kot organski material skladišči ogljik in v bistvu s tem zadržuje ogljik vezan v sebi in s tem posredno vpliva na recimo ponor ogljikovega dioksida. To je en vidik, drugi vidik je pa še rečemo temu substitucijski, če mi uporabimo en izdelek, če neki izdelek izdelamo iz lesa in ne iz nekega polimera, že s tem pozitivno vplivamo na še recimo sekundarno na samo skladiščenje ogljika. In v zadnjem obdobju poteka veliko inicijativ, da bi bilo to tudi priznano ali po večji meri priznano kot ponor ogljik CO2. In v bistvu, da če bi z večjo rabo lesa, bi s tem tudi pozitivno vplival recimo na samo, bi lahko preko tega tudi prodajali emisijske kupone in preko tega vplivali tudi na recimo boljše poslovanje samih podjetij, ki na kakršen koli način trgujejo pa delujejo z lesom. A lahko bolj konkretno, da bo ljudje razumeli, ne? Zdaj, ko zgradi družina hišo iz betona, ne? Recimo lesena okna so že, ne? Betonska hiša in če bi zdaj se odločili, druga primerjava, da zgradiš leseno hišo, ne? To varčno, energetsko, kakšno primerjavo je to, kaj to vpliva na razogličenje? Torej, ljudje težko razumejo, ne? Če lahko to preprosto povema. Če imamo, na primer, izdelamo recimo hišo iz nekega masivnega lesa, kolega je izdelal hišo, v kateri je vgrajeno 100 kubičnih metrov lesa in če vzamemo, da vsak kubični meter lesa recimo preko rasti, s svojim nastankom in recimo tudi učinkov substitucije, nas se veže 2 tone CO2, to pomeni, da je ta družina, ki je postavila to hišo, za 100 let recimo, kot je načrtovana življenjska doba te hiše, vezala 200 ton CO2. Če pa, naprimer, zgradimo lesen most, naprimer, čez avtocesto, se pa računa, da je v tem mostu pa vezan ga za 10 hiš lesa. To pomeni, da s takšnim mostom lahko pa nase vežemo recimo potem za 20 tisoč ton
ogljikovega dioksida. In v bistvu vse to se potem na nek način lahko ekstrapolira. Seveda včasih ljudi strah, pa da bo les propadel, ampak tako je to, mislim, številni leseni objekti nam dokazujejo, da je les, če je prav grejen in prav zaščiten, lahko traja tisočletja. Ne nazadnje na to Sloveniji dokazuje najstarejše leseno kolo na svetu. In to najstarejše leseno kolo ni izdelano iz polimerov, ni izdelano iz jekla, ni izdelano iz kamna, ampak je izdelano iz lesa, stare pa skoraj 5000 let. In na našem podeželju, ne, še danes poznamo 200, 300, 400 let stare lesene hiše, ki še danes funkcionirajo, pa verjetno takrat niso imeli nobenih kemičnih sredstev za impregnacijo in so znali tako graditi, se pravi, ali na vašem razvojnem področju tudi v tem smislu gledate in kaj bo, kaj lahko pričakujemo iz tega? Ena od naših ključnih dejavnosti je, in tudi, v bistvu tudi vseh evropske strategije, podaljša življenjsko dobo lesa. Zdaj, pred 50 leti smo za te stvari uporabljali tako narekovano kemijo. Danes pa iščemo naravno ali pa vse okolju zelo prijazne rešitve, s katerimi podaljšamo življenjsko dobo lesa. Torej, naš cilj je uporabljati les tako, da bo dosegel tisto življenjsko dobo, ki si jo začrtamo. Torej, ni treba, da si mi postavimo leseno klopco za 100 let, ker ni potrebe. To je dovolj 20 let hiša, pa želimo, da je stara 100 let in to lahko rešimo, da so ustreznimi že konstrukcijskimi ukrepi, lahko to preprečimo. In s nadzorom gradnje, uporabo ustreznih materialov in nobenega problema tukaj. No, sam mimo grede lahko rečem, ne, pred 25 leti sem zgornji del hiše, ne, to galerijski del, seveda z lesom obleko, ne, in tudi imam te lepljence. In vse skupaj se, bom rekel, zaščito z čebeljim voskom. Sicer industrijsko kupljenim in še danes nobena barva nič ni spremenjena in je kot, da bi bilo na novo zgrajeno. Verjetno je ta, recimo, eno od teh elementov, recimo ta naravni, ne, čebelji vosek, eno od tistih, ki je naravi prijazen in učinkovit. Veliko delamo z voski in voski so eno rešitev, recimo, za to rešitev. Zdaj, res da pa iščemo, čebelji voski so kljub sem recimo temu dražji rešitev, ampak so pa na voljo tudi cenejše rešitve. So pa trajni, ne? Tako, ja. Po mojem izkušnjah, ne? Ampak so tudi recimo primerljive, če vidimo vošku, recimo montanski vosek, ki je praktično primerljiv, pa za, v bistvu, nižjo vrednost, ki lahko že dobimo. Tako da obstaja ogromno rešitev, ni pa kuharskih receptov, je pa to tako, mi učimo študente, da ni najboljšega lesa, ni najboljše zaščite. Jaz študentom postavim, ki me vprašajo, katera je najboljše zaščitno sredstvo, katero je najboljši les. Jaz vprašam jih, katero je najboljši avto. Če si doma v hribih, je lahko imaš najboljšo Teslo, pa je neprimeren avto za tisto okolje. To je ni čarobne palice, ni ene rešitve, ampak je pač treba mi dovolj znanja in mi to študentom dajemo, da si znajo za vsako rabo izbrati najboljšo rešitev. Dobro, pred nas še odgovorimo na tista vprašanja, ki smo jih že prej videli gor, bi mogoče še v tem smislu, vidite vi realno možnost zdaj v nekem srednjeročnem obdobju, da bi lahko v Sloveniji po tem pogovoru, ki smo ga danes imeli v nekem zaključku, da bi recimo iz dobrega milijona kubikov posekanega lesa, ki ga zdaj porabimo doma, lahko tu povečali na 3 milijone. Kakšna vlaganja, kakšne posege bi morali v tem smislu? Menimo, da bi mogli biti posegov več. Zdaj, del političnih ukrepov so že omenila. V vsakem primeru bi bilo treba investirati v neko primarno proizvodno. Torej, ali v proizvodno, torej ne spet zop samo eno, ampak govorimo od proizvodnje klepljencev do proizvodnje izolacijskih materijalov, do proizvodnje, do tudi v končni fazi žagnega lesa, ki je osnovna surovina za vse ostale ukrepe. In s tem bi zagotovo lahko dvignili samo rabo domačega lesa z razred dvakrat, brez kakšnih količjih težav. Potreba za to obstaja v Sloveniji že samo po sebi. Niti ni treba, da gledamo izven sebe. Mi se moramo pa zavedati že, da v radiju 500 km Slovenije, ker je kako radikalno ima smiselno izdajati potem te gradbene objekte, stoji kar nekaj milijonskih mest. Zagreb, Milano, Dunaj, Gradec. To je trg, tudi za to obstaja. Tako, seveda zdaj od vlade, od ministrstva za gospodarstvo in pa ministrstva za kmetijstvo pričakujemo ta nov načrt,
kot smo rekli, da ti je prvi sedemletni praktično ni dal posebnih rezultatov, sploh ne v tem cilju postavitve štirih lesnih centrov. Ne. Se to ne govorimo, ne, da bo zdaj vlada postavljala tovarne. Govori o logistiki, ne, te centri, ki bi potem pritegnili nove vlagatelje, zagotoviti moramo, ne, skozi ta naš gost, da se nekje zbira in tam bi lahko potem nastajale te nove tovarne, proizvodne lesa, kot ste rekel, in seveda na to čakamo, tudi preganjamo vlado, predvsem v naši poslanski skupini, da seveda ljudje, gospodarstvo mora tudi naprej vedeti, ne, kaj se dogaja, da potem se zna odločiti za vlaganje in seveda cel krok mora biti nekako že naprej viden, da bo potem lahko uspešno. Seveda, če delamo kar tako ad hoc, ne, so potem lahko tudi zgrešene investicije. Ja, v vsakem primeru, moje mnenje je, da je pri vseh teh vlaganjih zelo dobro sodelovati z Združenjem za lesno in pohištvo industrijo na gospodarski zbornici, ki so neke vrste naravni sogovornik lesarske industrije, predstavnikov gospodarstva, dobro delajo tudi, jaz moram priznati, torej mi že vrsto let z njimi zelo dobro sodelujemo, torej mi vse aktivnosti, ki jih peljamo na tem, recimo temu na vsebinskem področju, jih peljamo skupaj, se dogovorimo, imamo recimo, imamo formalne, neformalne, redne sestanke, pogovore, ker vsak predstav, mi si predstavimo svoje stališče z enega pogleda, industrija pa z drugega, zato ker tako. Zato, da skupaj potem zagovarjamo enotna stališča, ne, da potem vsak na svoj breg žene. Tako da skušamo imeti rešitve. Tukaj mislim zato, da pri vseh teh investicijah je prav, da se usedejo vsi predstavniki, deležniki skupaj in se pogovorijo o možnosti, kako naprej. In je treba sperati pač notrni krog pogovorov, da pridemo do optimalne rešitve. Tako, manjka pa bolj verjetno malo podjetniške hrabrosti, ne, da prije potem do nekih novih obratov in zagona tako, ne, tega. Tako, recimo na področju primarne industrije imamo Slovenije, recimo podjetje, ki trhi raste, ima recimo prvo resno potencial, da bo na področju primarne predelave predela recimo nekaj 100 000 kubikov lesa, recimo Solis iz Straže, ker gre za čisto osebno družinsko inicijativo, ker so postavili proizvodno žagrenega lesa praktično iz nič. Tako. Ja, tule imamo še eno vprašanje, ker počasi se nama čas izteka. Sonja sprašuje za vašega gosta, ne, bi imela vprašanje glede obnavljanja slovenskih gozdov v nižjih predelih, ne, predvsem v okolici reke Mure, verjetno izhaja iz tega področja. V preteklosti je bila politika ministrstva, da se gost ob reki Muri obnavlja gozdne površine z jesenom. Jasen, ne, se je izkazal za slabo rešitev, se je dovzeten za številne bolezni, ja, tudi verjetno tudi številne druge vrste. Katere vrste bi predlagali, da zasaditev ob nižinskem delu Slovenije, da bi bile odporne na bolezni in tudi spremenjene podnebne razmere, ki se kažejo z vetrolomi? Večja vetroloma v Pomurju sta bila leta 2010-2013, ne, tudi posod Sloveniji, ne, tudi iglovci so dobro, mislim, so kratko potegnili. Kmetovalci si prezadevajo za raznovrstno biotsko sestavo gozda, vendar pa ni posluha. Ne? Imate morda kak predlog, kako bi se lahko obnovili gozdi v teh območjih pri vetrolomih? Hvala za vaš odgovor. Zdaj niste vi ravno strokovnjak za gozdarstvo, ne, ampak z vašim mnenjem, če je že postavljeno vprašanje, pa mislim, da je tudi zanimivo, da vašo videnje slišimo. Jaz res nisem gozdar, kot ste vedeli, torej, to je čisto gozdarsko vprašanje. S kolegi gozdarje pa veliko sodelujemo in se tudi pogovarjamo o teh področjih, ne tako specifičnih zdaj, ravno v Pomurju, ampak rešitve iščemo na več nivojih. Tisto, kar politika, ki trenutno recimo, ne je politika, razmišljanje, kar tukaj vlada v tem primeru je, da ni dobro staviti v nobenem primeru samo eno lesno vrsto. V Sloveniji smo se opekali že z nekaj lesnimi vrstami, v zadnjem obdobju smreko. Torej, na nek način je treba razmišljati, kot razpršimo denar, v različne mehanizme, je tudi tukaj smisleno razpršiti v več lesnih vrst. V zadnjem obdobju pa razmišljamo tudi o, mi rečemo temu, tujerodnih lesnih vrstah, torej, da si pomagamo z rešitvami, recimo z lesnimi vrstami, ki do zdaj v Sloveniji nismo poznali. In eno takih pozitivnih izgledov, ker žal ni primeren za pomoje za Pomurje, ampak recimo za druge Slovenije, dele Slovenije pa je pa douglasija. V Sloveniji imamo že nekaj sestojev douglasije, recimo, ki so stari 70 let
Eden je okolici Celja, torej Pečovnik. Pečovniška doglazija je najvišje drevo v Sloveniji, torej niti ni več slovenska lesna vrsta, ampak je posvojena, jaz pravim. Drugi sestoji so po okolici Planine, torej tle pri Rakeku. In doglazija v tem okolju se je izkazala, torej bukov v teh gozdovi je podrl žled. Potem so smreka v tistih gozdovi je požrl lubadar. In praktično v tistih gozdovih, ki se peljamo po avtocesti na morje, so stala praktično samo drevesa doglazije. Na ven jih je to še gledajo kot smreka, niso tako pazne. In izkaže se, da ta les ima zelo dobre lastnosti, torej da ima, da bi lahko v tehnoloških pogledih lahko nadomestil smreko. Povsem enako vredno, še so malo boljši materiale kot smreka. Torej, mislim, da moramo razmišljati tudi o kakšnih drugih lesnih vrstah, ne samo o tem, ki jih imamo doma, ker tudi lesne vrste se selijo. Ne? Torej, doglazija je bila pred ledeno dobo v Evropi že prisotna, potem je v ledeni dobi izumrla, zdaj pač smo nazaj prišli. Je, potem so pa tukaj še, rečemo, včasih malenkost bolj heretična razmišljanja. Kitajska je šla gensko spremenjena drevesa. Kitajska ima za, recimo, za nekaj slovenih hektarov že gensko spremenjenih dreves. Mi živimo na enem planetu, ta lesne vrste bojo prej sve prišle tudi k nam. Če ne drugač, po naravni poti, semeni s ptiči, z ladjami. In jaz pravim, razmišljati je dovoljeno o vsem. To je tudi o gensko spremenjenih drevesih. Jaz ne pravim, da jih je treba uvajati. Ampak razmišljati je potem potrebno. Tako je. Seveda, raznovrstnost gozda je verjetno tista rešitev, ne, ki je vsekakor dobra. Zdaj, mimo grede, kljub temu, ne, da naši gozdovi, bom rekel, so podvrženi propadanju zaradi teh ujm in podnebnih sprememb, ne, kar moramo pričakovati, da bo tudi nadalje. Ampak gledajte, ta naša smereka na Pohorju, Zgermova smereka, ne, ki naj bi bila najvišja na tem delu Evrope, ne, je zelo poznana tudi v svetu. Ko sem bil lani na obisku na Poljskem, ne, ravno na tem področju, ko sem obiskoval tudi ta inštitut gozdarstva in lesarstva, so praktično Slovenijo ravno potem vsi poznali in so me spraševali, ta sem rekel, še stoji, ne, malo v šali, ne, tako da smo lahko tudi ponosni kakorkoli, ne, moramo pa seveda znati gospodariti, ne, naši posegi v naravo seveda tudi prenesejo svoje, ne, negativne posledice. Ja, žal nam zmanjkuje časa, potrebovala bi še ure, ne, da bi lahko vse obdelala, ampak mislim, da sma tudi naredila neki rezime. Kakšno vprašanje, če bo, bi tudi še lahko bilo, pa se lahko še kasneje odgovori. Zdaj želim vas seznaniti tudi še na nekaj, da imamo srečo. Ne. Že tretji teden na 24 ur v tej rubriki dejstva ravno poteka na nizanka, če tako rečemo, ravno te problematike, ki smo jim dva danes imela. In mi ste praktično tam glavni igralec, ne, v tej rubriki, ki ste zelo podrobno skupaj z ostalimi, ne, z gospodarsko zbornico na tem lesnem področju, tudi SIDG, ministrstvo, vsi so sodelovali, oba ministra, in seveda predlagam, da si tisti, ki ste danes nas spremljali, pa želite kaj več, tudi to podrobno ogledali, si podrobno ogledate, ne, in še kakšno vprašanje pustite nam tukaj. Ne. Sej, zato pa je bil naš današnji gost, dr. Miha Humar, ki je vodilni na tem področju razvoja lesno-predelovalne dejavnosti in v LMŠ še enkrat smo si seveda zadali tudi v tem mandatu, da je razvoj zelo pomemben dejavnik, iz katerega tudi želimo Slovenijo peljati. Ne. Hvala našemu gostu in tudi vam, ki ste, vsem, ki ste nas spremljali. Hvala za vabilo. Do naslednjega pogovora na naslednji četrtek.